Да все види, кто служит лысо. Santosa, these are very low quantities of wood at the moment here. Huge numbers are otherwise, you know. Okay. This is very, very little. And this is every day going out from Pohorje to industry. I think this is someone who is making money on logging. This guy and this car, because it's not so cheap to have special number plate, you know. Special plate. Yeah. But are you allowed to? Yes. Yes. Nobody can do anything. Snemamo zgolj, kaj se tukaj dogaja. Vse smo na javnem prostoru, pa to lahko počnemo, ne? Ja, snemamo, kaj se tukaj dogaja. To sem tu. Imam pravico tukaj biti in to snemati. Moraš se prvo predstaviti, ko si zajedno. Ne, vse, prosim vas lepo, jaz vam nič ne počnem, jaz samo to snemam dogajanje, kaj se tukaj dogaja. Poslušaj, ja. Vse smo na... Prvo se boš predstavil, ko si zajedno, boš pa povedal, za ko se gre. Kaj ti, kaj boš zdaj? Zdaj si tukaj, da nam bek vzel? No, to pa nimate pravice, gospod. Jaz vam nič ne počnem. Jaz sem v funkciji javnega novinarja in snemam te stvari, ki se tukaj dogaja. Tako da jaz vam nič ne delam nobene škode, nobenih problemov. Ne, poslovna tajnost je to, pazi, poslušaj. Kako je poslovna tajnost? Poslovna skrivnost je to. Še pa niste za ograjo, gospod, dragi. Ja, jaz vam nič nočem, jaz sem tukaj miroljubno. Nič vam nočem. Jaz samo dokumentiram, kaj se tukaj dogaja. Ja, se pokličite policijo, če želite. Ja, vse smo pa na javni zemlji in počnemo. Ja, pa najbolj snemo, tole meni kamion, pa tole pa hija, pa tole pa jaz, ko delam, delam. Ja, pa se vas nobed ne ovira. Prosim, izvolite, vi nadaljujte svojim delom, mi vas ne motimo pri vašem delu. Mi vas nič nočemo in nič. Ne, pa kličite policijo. Ja, ne? Prosim. Kaj ste to za nepor, kamarija, bok ja. Zdaj bote to počakali, ne? Jo, vse, nam se nikamor ne mudi. Ne, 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 ne,
I don't know what he will do with this... Industrijska špionaža. Ne, da sem zgolj javni medij, ki objavlja pač snema dogajanje, ki se dogaja. Pa drugič pa povej, pa reči, jaz sem tam potavil, lahko mi to ne... Čakaj, malo konkurenca, da? Čakaj, malo. Ne, pa jaz imam konkurenco, pa ne se pazi, malo. To pride. Pol morate biti na privatni zemlji ugrajeno delati, če mi ne smemo dostopati. Zdaj smo pa tu na javni zemlji in... Pa ti lahko hodiš tu, pa to samo čakaj malo. Pogledaj, bi mogel imeti, vse posod bi mogel imeti, jesi slika, brat, nekaj ga narisam. Se pa, mi smo v demokraciji, vse je javno, vse se snema, vse na civilna družba in javnost lahko spremlja dogajanja. Se pa tudi RTV Slovenija, če vam pride vsem snemati. Če ni, če ga nimajo, če ga nimajo, ne si bode dvo, to ne vrati. Ja, še sigurno kjeri, pa lepo. Ja. Vse imamo mi, nočemo nič slabega, sploh ne, ne nas narobe razumeti, ampak... Je res malo nerodno, da ne več ni nekaj. To je ampak ni spadlo, ampak mi zdolj dejansko spremljamo dogajanje na Pohorju, kaj se dogaja in... Svaka vam čas. In skrbimo za Pohorje in tak dalje. Skrbite za Pohorje. Ja, za varovanje Pohorja in narave in tega. S tem se mi ukvarjamo. Nije sem prišli handa. Ne, sploh nekaka konkurenca, mi vam nočemo posla uničiti ali pa vam vzeti kaj ali bilo kaj. Ti si tudi les dobil, a ne pa tega neka slika pa kaj, a ne. Pa pa naprimer, aha, kamion pa to si zapomne, pa pa smo tudi imeli primer, da ko gremo v Italijo, se peljamo, da te je zasledoval, kam peleš, pazi, a ne, kam peleš, robo. In me zastoplje, on je razkladal, je bil, evo, ti še notri se je šel za posel menet, pazi, a ne, a me zastopiš. In zadi je špijun, kam prodajam les, ne. To sem doživel, to sem doživel. Mi vam nič nočemo slabega, ne. Nas skrbi samo obseg sečne na Pohorju, ne. Ker se mi menimo, da se še nikoli ni sekalo toliko, kot se zdaj seka, ne. In zdaj vprašanje... To ni bil lopo, je tako lano, kaj je zdaj, ne. Ima take probleme in nas to skrbi. Jelka, tako da je ogrožena, gledaj, rakasta, ne. Esmerika pa odlobadera. To si mi pogovarjamo. Pa če bo to trajalo... 20 let bo Pohorje zbrisano, ne. Pohorje zbrisano. To pa tako lahko, duh pa kako, to pa v roko. Evo vi, zdaj slišite iz prve roke, evo, to kaj če. Tam so tudi iglovci, govori. To, veš tako, Lobader je tak, jaz sem gozdar po poklici. Lobader je tak, ne. Lobader je tako, rečemo, tam vidiš, 10 drev se je loto, ostalo se pa ni loto. Ker ni odporna, ena modost vlage je odporna lobadra, da ga zalije. Onako pa je, ko roste na nekem kamitnem plenu, pa ima manj soka, jo pa uniče. Samo kaj bi naredil zdaj zaradi lobadrja? Poglej, zeleni, ne pustijo škropiti, ne. Ne smemo to, v Avstrije se to dela, se škropi. Ja, pa tudi vse ni pravega zdravila, ne škropenje, pa ne tiste pasti, pa ni pravega. Veda ni. To je to, ker je bilo narobe, se vi ste gozdar, vi to dobro veste, Pohorje. A mi bi radi videli. Lej, jaz bom tam lovilca, nas tam le lahko pogledati, lej. Ja, se poznamo, to poznamo, ja. Pohorje je bilo včasih, se ve kako, ne, pred oglarjanjem, pa gleduta so mi je bilo to glavno, je bilo tako, tu pa tam kakšen iglavec, ne. Pa te, to je odgovor narave, to je odgovor narave, to je prema desetletja, da tu narava sama se mi. Imeli enega najboljših sistema gospodarjenja gozov. To nas tudi zna. Čakaj, čakaj, pa je uspešno, se dosti jih lovi noter. Ja, viš koliko jih je do noter, čakaj. Samo jaz tako zadnje leta, ko hodim v Pohorje, jih zelo malo srečam, zelo malo jih je. Ha? Zelo malo je pasti. A ja, pasti, ja. Ja, včasih jih je bilo ful dosti, ne. To se na robu, ja.